Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Vse zgodbe so resnične, vse se dotaknejo srca. Vsaka zgodba nas spodbuja, da razmišljamo, kako postati boljši, kako pomagati tistim, ki potrebujejo našo podporo. Kako ponuditi roko tistim, ki sami ne morejo pomagati in o tem bo tekla beseda v nadaljevanju. Tole so besede zapisane na spletni strani Zavoda Aktivna starost. V svoji družbi pa lepo pozdravljam Anjo Skale. Dobro jutro. Dobro jutro. O dejavnosti vašega zavoda, ki povezuje tako starostnike kot prostovoljce, bova govorila, torej prijatelji srca. Zakaj gre? V bistvu je ta projekt dejansko že kar dost star. Ustanovili so ga že moji, ki so pričeli z zavodom, ko so ugotovili dejansko, da starejši tako v zunanjem okolju, kakor v domskem okolju potrebujejo pomoč. Predvsem gre to za družabništvo. Še vedno smo ugotovili, da je 90% vseh teh starejših, ki jim pomagamo, osamljenih. Je pa tudi nekje 10-15% takšnih, ki potrebujejo našo finančno pomoč, ampak tem ne govorimo zdaj o nekih ogromnih zneskih, ampak samo kot neko manjše darilo, kakšno manjš malenkosti iz trgovine in pa take zadeve. Torej na eni strani te potrebe pravzaprav vse večjega dela našega prebivalstva, torej starejših, ki ste jih zaznali, na drugi strani pa pripravljenost tistih, ki želijo pomagati. Seveda, z vsakim letom se število prostovoljcev nekako povečuje. V času korone je sicer res padlo in smo mogli to ponovno vzpostaviti. Vendar smo nekako pridobili zaupanje zopet naših prostovoljcev in smo lahko na novo vzpostavili mrežo. In opažamo, da je vsako leto večje popraševanje in pa se pravi po pomoči. Ljudje hočejo tudi pomagati starejšim z družabništvom. Tudi mlajši, moram reči, da so se trenutno začeli odzvati. V zadnjem času smo opazili tudi ta premik. Do sedaj smo imeli večino starejših prostovoljcev, sedaj se pa tudi mlajša populacija, no? Tudi študentje. To je recimo, koliko stari, se pravi študentje? Od 20 do 30 se tudi odločajo za prostovoljstvo starejšim. Kar nam je nam veliko veselje, saj točno takšni prinašajo neke novosti, mladost pri starejših in jih motivirajo drugih aktivnosti. To so tudi, na primer, uporaba mobilnih telefonov, kjer jim lahko pomagajo, ne? Ker naše starejše to še vedno v večini malo bega. Sedaj mi smo naredili neko velik premik, pripravili smo platformo, kjer smo združili tako prostovoljce, kakor starejše. Kar pomeni, da na eni strani nabiramo seznam oziroma starejše, ki potrebujejo pomoč, katerega individualno obravnavamo in pripravimo neke vrste skriti Facebook, mi temu rečemo. Je pa za vsak starejši ima svojo personalno mapo, kar pomeni, da njegove potrebe zapišemo, njegove želje, njegove hobije, njegove glavne značilnosti in tudi datum rojstva je pomemben. In takrat, ko mi za njega dobimo prostovoljca, ki ima približno enake hobije, da dam en primer, recimo dober je bil, imamo enega športnika, ki je bil dober športnik in še zdaj govori o športu in o dresih in vsem podobno. In imamo enega prostovoljca, ki dejansko je športnik. In ta dva recimo sta popolni par, popolna prijatelja srca in smo jih združili. In takrat, ko jih združimo, jim damo prostovoljcu dovoljenje, da vidi njegovo personalno mapo. Torej, pravi, vidijo samo on. Samo on, izključno on in pa jaz seveda, ki jo urejam. Samo to je, ostali je, ne vidite. In takrat lahko on vidi, kdaj ima rojstni dan, kaj potrebuje, kaj so njegove želje in mu lahko ob rojstnem dnevu samo pošle voščilnico. Mu reče vse najboljše in takrat se dejansko ta starejši počuti resnično bolje. Zdaj pa malo smo hoteli olajšati tudi prostovoljcema, ne, da ne bojo zdaj vsak teden gledali, kdaj ima njegov prijatelj srca rojstni dan. Zato moram reči, da bi prijazno pozorilo en teden pred rojstnim dnevom, ko mu napišemo, da ima njegov prijatelj srca rojstni dan in ne bo pozabil mu voščita, ne, o tem oziru. Se pravi, na nek način tudi prostovoljec je spremljen oziroma ima tudi on svojo mapo?
Seveda, tudi on ima svojo mapo, tudi ima pomoč ves čas, se pravi, z naše strani, a ne, mu mi pomagamo, ga vodimo, na vsa vprašanja odgovorimo, kolikor želi, se lahko tudi udeleži naših izobraževanj prostovoljcev. Prav sedaj pripravljamo eno zanimivo izobraževanje za demenco, se pravi, kako naj prostovolec odreagira v demenci. Vsa ta izobraževanja so na spletu in si jih lahko kdorkoli ogleda, a ne samo prostovolec, so tudi za starejše, za svojce, za vse, pač, ki so to pripravljeni pogledati. Ga vodimo, ga nadzorujemo, tako prostovoljca, kakor starejšega, da sta oba dva zadovoljna, ker to je tisti pomen, se pravi, mi vsak mesec pokličemo tako prostovoljca, kakor starejšega in se pozanimamo v njegovem stanju. Ja, to je kar precej dela, koliko pa imate zdaj v tej bazi map oziroma teh opisov starostnikov na eni strani, na drugi strani prostovoljcev? Zaenkrat imamo 82 starejših, ki potrebujejo pomoč. Zdaj, da povem, da smo z tem projektom pričeli, zaštartal je šele mal pred Fatrižovojem, se pravi tem festivalem tretjega življenjskega obdobja, kjer smo tudi bolj promovirali. Torej malce pred oktobrom. Malce pred oktobrom in v tem dnem imamo že 12 aktivnih prostovoljcev. Tako da mislim, da nam bo dejansko do takrat, ko smo rekli, da bomo imeli začetek, uradni začetek 29.11. Prav uradno nek velik dogodek pripravljamo, ki se bo zgodil, a ne? 29. novembra in takrat mislim, da bi lahko dosegli, da vse združimo. Je pa seveda še zdaj tako, da mi želimo tudi, da se starejši prijavljajo, ker na naši spletni strani, a ne, ni samo prijava prostovoljca, je tudi prijava starejšega. Kar pomeni, da ga lahko prijavite vi, sosed, lahko ga prijavi zdravstven dom, katerakoli socialna delovka, kdorkoli lahko tam prijavi tudi starejšega. In ob tej prijavi se mi z njim pogovorimo, ga kontaktiramo, mu poskušamo pomagati na najbolj možni način, se mu predstavimo in to ne gre kar v en sestanek. Ne? Mi večkrat obiskujemo starejšega, obiščemo ga, si z njim spletemo neko vez in potem, ko dejansko ugotovim, dobimo njegovo zaupanje, mu predstavimo ta program in ga poskušamo vključiti in zmotivirati toliko, da se poskuša tudi on vključiti sam v različne aktivnosti. No, seveda je verjetno obveščen o tem, da ga nekdo, neka tretja oseba seveda, prijavi, seveda, ne, da ne seveda. Gre to zdaj kar mimo. Ja, ja, seveda, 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 to mi obvestimo, to povemo, a ne, seveda ga obvestimo, da je nekdo pač zaznal, da mogoče potrebuje pomoč na tak lep način, a ne, nismo tako ne pridemo not in rečemo, vi pa rabite pomoč, mi vam bomo pomagali, ne. Ampak na tak način, da smo dobili neko obvestilo, da mogoče potrebuje kakšno družabništvo, karkoli in se z njim pogovorimo, če je to res, a ne, in potem pač ugotovite, ali je res ali ne, se zgodi, tako, da kdo odkloni? Do zdaj se še ni zgodilo, no, ker res postopamo na zelo pazljiv način, na zelo tak prijateljski, prijazen način, neobvezujoča, ne, nikakor ne do njega, ne do nas, ker naš ta program je čisto brezplačen in brez vseh obveznosti, se pravi, okolikor ne želi več sodelovati, lahko brez problema izstopi, a ne, tako starejši, kakor prostovolec. Tako da do sedaj moram reči, da ni bilo nobenih, da bi nam kdo odklonil. Ni bilo, recimo, edino odklonitev, ki smo jo imeli, to lahko rečem, je slika, a ne, ker niso želeli slikati in takrat v bistvu potem postopamo samo na drugačen način, a ne na takšen, ker mi želimo, da je vse transparentno, da tudi prostovolec vidi, ko mi recimo damo kakšno njegovo darilo ali karkoli, a ne, da se to vidi. In fotografiramo. In fotografiramo to, okolikor pa ne želi, takrat se pa s prostovoljcem mi pogovorimo in najdemo takšnega prostovoljca, ki mu bo to sam prinesel, vkolikor boš seveda želel. A ne. Nič ena, 512, 10, nič, nič je naša telefonska številka za temo, o kateri govorimo v današnji svetovalnici, torej prijatelj srca, ki ga vodi Zavod Aktivna starost. Anja Skale z tega zavoda je danes naša gostja in seveda vprašanje je lahko še veliko, če imate svojega kar pogumno, nič ena, 512, 10, nič, nič. Mene pa zanima, kako poteka prijava. Čisto konkretno, tule na spletu imate jasno določeno postani prijatelj srca oziroma na drugi strani prijavi starejšega, pa se morda tu ustaviva. Klik na prijavi starejšega nas pripelje kam oziroma ali je prijava mogoče samo prek interneta? V bistvu ne, prijava je, če recimo imamo dve možnosti, lahko me tudi pokličete, lahko osebno pošljete mail na zavod, a ne, seveda se mi odzovemo, ker to dotično poteka tako, ko vi
odprete obrazec, se pravi postani starejšega, meni prileti mail z vsemi podatkami, ki jih vi noter daste. In potem vas mi kontaktiramo oziroma kontaktiramo starejšega. Je možna prijava preko telefona, ki je tudi objavljen na spletni strani, je možna prijava preko naše spletne strani, je možna prijava, da tudi pošljete pismo. V bistvu v vsakem primeru se mi odzovemo na kakršnokoli prijavo dobimo. Koliko pa imate prostora zdaj, koliko starostnikov lahko sprejmete? Rekli ste, zdaj jih je nekaj čez 80? Tako, mi se bomo trudili in sprejeli vsakega starejšega, ki bo dejansko potreboval pomoč. Vkolikor opazimo pri teh obiskih, ali je to v domskih, ker sodelujemo z različnimi domovi za starejše, ali je to v zunani lokalnem okolju, se bomo pač, imamo nek kriterij. Ne moremo nekoga, ki recimo ima ogromno financ mu napisati, da potrebuje dejansko prehrano ali pa ne vem, karkoli. Je pa res, da tudi tisti, ki imajo ogromno financ, lahko potrebujejo družabništvo in to se na njegovi personalni mapi vidi. Zavračamo pa samo take, ki mi ugotovimo, da dejansko ne potrebujejo pomoči. Dobro, torej prostor je še, če prostor je še, seveda. Mi se bomo dejansko trudili, vkolikor ne bomo mogli sami to poskrbeti, bomo se potrudili in prosili dodatne institucije, sodelujemo z različnimi prostovoljnimi institucijami, da nam bodo pomagali v tem oziru. Ja, rekli ste tako domski kot zunani, zdaj morda še tole malce razdelava, tudi če je nekdo v domu za ostarele, lahko pride v ta sistem oziroma seveda mu poiščete prijatelja srca. Seveda. V bistvu je zadeva takšna, da mi imamo v smo pazili, da v domovih za starejše, kljub temu, da je to neka skupnost, starejši ne delujejo v neki veliki skupnosti in so prijatelji vsi med sabo. In tu znotraj je veliko takšnih, ki je osamljenih, predvsem tistih, ki so v sobah. A ne, tisti, ki so mobilni in lahko hodijo, se udeležijo različnih aktivnosti tako in imajo dovolj prijateljev, tisti, ki so pa priklenjeni v sobah, pa teh pač žal nimajo. Zelo malo stikov. Tako, tudi nek kateri so čisto brez svojcev, ne bomo rekla, kar pomeni, da dejansko nimajo nobenega prijatelja, so družabno čisto zamrli, ne. In zato je ta prijatelj srca tudi v domovih za starejše zelo dobrodošel. Plus tega, da je veliko tudi takšnih, ki so finančno potrebni pomoči, to ne pomeni, da se jim zdaj plačuje dom za starejše, ampak to pomeni, da mogoče si lahko privošči enkrat na teden kakšno kavico, da jo spije, ne? Ali pa da si mogoče privošči kakšne priboljške za svojo domačo žival, ki jo ima tam, kakšno čokolado, kakšno bombonerco, ne? Take stvari je tiste, ki dejansko so luksus, ki jo potrebujejo tudi domski stanovalci. Nič ena, 512, 10, nič, nič, privoščimo si nekaj glasbe, vmes pa čakamo na kakšno vaše vprašanje, torej kako postati prijatelj srca oziroma kako nekoga prijaviti, o tem sva zdaj le govorila z Anjo Skale, našo gostjo, morda pa potem še o prostovoljcih, kakšna beseda, vmes pa vaše vprašanje. Oddaja vam je na voljo tudi v spletnem audio arhivu. Obiščite radio.ognjisce.si. Svetovalnica v današnjem jutru govori o starostnikih in prostovoljcih, z nami Anja Skale z Zavoda Varna starost in o aktivna starost, se opravičujem, in o tem, kako postati prostovoljec, nekaj besed ste že rekli. Zdajle, me zanima, so kakšne omejitve? Kako je starostjo? Za vključitev, prav v dotični program, ne, se pravi postani prijatelj srca, katerega danes pač predstavljamo, je nekako polnoletnost tista, ki je pač potrebna. A ne, nekako smo si v naših glavah zamislili, da so takrat bolj odgovorni, bolj resni. A ne. Je pa res, da imamo mi tudi prostovoljce dijake, ki so dejansko vrhunski prostovoljci, tudi otroke iz šola, ne, osnovnih, kakor tudi vrtca, vendar tisti se udeležuje skupinskega prostovoljstva, ne, ker tudi more biti mentor in je organizacijsko mečkan drugače, ne more sam otrok prideti. Mi takrat organiziramo neke medgeneracijske dogodke,
kjer organiziramo skupino tako starejših, kakor otrok in se medgeneracijsko družijo, imamo neke teme dogodkov in potem v bistvu pridejo enkrat na teden ali enkrat na 14 dni, odvisno tudi od učiteljev in tako naprej. In se podružijo in dejansko ne boste verjeli, kako se dvigne morala starejših v tem oziru, ko pridejo otroci in je malo otroškega smeha v njihovi skupini. Verjamem, da to lahko res naredi dan nekomu, ki je tudi zaprt z štirimi stenami. Nič ena, 512, 10, nič, nič, morda še zdaj ob koncu, kakšno vprašanje strani poslušalcev, sicer pa, ker je danes dan duševnega zdravja, vem, da se srečujete tudi pri vašem delu s starostniki z demenco. Tudi tu kakšen program, morda, če greva malce zdaj le ven iz tega le sklopa Prijatelji srca, kako se srečujete s to s tem dejstvom našega časa. Mi nekako v bistvu, kar se tiče pač aktivnosti v našem zavodu, ne, imamo program Aktiven dan, ki vključuje kognitivne vaje za demenco. Mi temu rečemo animacije, vendar niso animacije, so dejansko kognitivne vaje s preprečevanjem demence. Bom pa rekla, da se poslužujemo veliko projektov, katere prijavljamo na, ali na LAS, ali na Erasmus, ali Interreg in podobno, kjer ustvarjamo neke nove aktivnosti za starejše brezplačno in se lahko udeležijo naših delavnic. Tako smo trenutno zaključili projekt LAS Barje, kjer smo imeli prav prilagojene kognitivne delavnice za demenco. Zdaj jih bomo nadaljevali oziroma prijavo bomo opravili, upamo, da nam bo ratalo, kjer bomo vklopili tudi lutkovnega terapevta. To je ena izmed zelo zanimivih terapij, ki še ni tako znana v demenci. In pa različnih umetnostnih terapij znotraj preprečevanja demence. To je na območju Ljubljane ali? To je na območju Horjula, se pravi pa Brezovice. Seveda pa potem te delavnice vklopimo tudi v po vsej Sloveniji, kjer delujemo. Zdaj le imava gospa Anja Klic, tako pozdravljava lepo gospo Marijo. Ja, se slišimo, dobro jutro, dobar dan. Zelo lepa tema, hvala, da ste to načel. Jaz imam sestro v domu in zdaj sem slišala, da je tudi izven Ljubljane, ne, možno to funkcionirate, če prav razumem. Ja, mi funkcioniramo dejansko po celi Sloveniji, tako da kjerkoli po Sloveniji. Ja, zdaj imam pa jaz še eno dodatno vprašanje. Moja sestra je pa kužna. Kako pa k tem pristopate? Mislim, to je pravzaprav MRSA in me zanima, a je to, ker tam v domu, ne, jaz sem znance, mislim, ena znaka me poklicala, bi rada obiskala mojo sestro in ona ni bila seznanjena, da je sestra kužna, niti ni na vratih nobene znake, tako da ni to enostavno. No? Me pa zanima, a pride to poštev, je pa recimo toliko boga, da, ker je imela zlom roke, pljučenco za pljučenco, pa v bolnici, pa spet nazaj, da težko sama je. Ne? Tako da, lejte, to je moje vprašanje, je, mislim, da je kar težka zadeva. No? Kako pa vi bi pristopali k temu, kaj to pomeni za vaš obremenitev za vaše prostovoljce. Hvala lepa za odgovor, pa za vaše delovanje. Vam želim veliko uspeha, po vztrajnosti. Hvala lepa, gospod Marija. Najlepša hvala. Zdaj, kako bom rekla, kako bi se mi tega primera dejansko lotila. Ne? V primeru, da bi dobili recimo prijavo za to gospo, bi najprej pristopili do zdravstvenega osebja v domu in se dejansko pozanimali, na kakšen način in kaj je dejansko za to stvarjo, ne? Ali gospa res tako kužna, da nihče ne more prideti na obisk, kaj je pač dejansko stvar. Verjetno je izolirana, ne? Verjetno, to bi zdaj bilo to vprašanje in na kakšen način bi tudi omogočili obiske. Mogoče ne stikov, a ne? Se nekak more biti nek manevrski prostor, a ne? Kjer lahko gospa se še vedno druži, gible, ampak ne to, da je zdaj pač recimo, ne vem, da postavimo neko večjo sobo in potem, na primer, pride prostovolec, a ne? Je pa res, da bo v takem primeru
to povem iz lastnih izkušenj, težje najti prostovoljca, ker prvo mi ne moremo izpostavljati prostovoljca neki bolezni, a ne, ki pač ne more, a ne, in nekako ne gre, mislim, ne bo šlo. Bi se pa dejansko potrudila, ne, se pravi, bi poskušali najti neko alternativo, da bi se gospod še vedno lahko obiskovalo, a ne. Najprej bi pa mogli govoriti, a ne, se pravi, z zdravstvenim osebjem ob dovolenju gospe, seveda, da nam razkrije, a ne, kaj je dejansko res njeno zdravstveno stanje. In tisto, kar potrebuje, no se je že seveda, in tisto, kar potrebuje. Gotovo je gospa bolj ali manj sama, ne? Tudi jaz mislim, da to, sploh. To sem razumela, ja. Ne, da je glavni pomen družabništvo pri tej gospe, a ne? In zato sem rekla, da pač se da tudi družabništvo na nek drug način vzpostaviti, ne bližnji stik, pa ne tako, ampak mogoče neko branje neke knjige, a ne? Se pravi neke bralne urice v tem oziru, a ne? Da se tudi neka distanca vzpostavi, a ne? Ki je potrebna pri njeni bolezni, ampak mislim, da bi res mogli postopati korak po korakom, zato da ne bi izpostavljali tudi prostovoljca na drugi strani te bolezni. Ja, omogočili starejšemu vsejen neko dobrobita. Ne? Ali pa morda, ne, razmišljam kakšno pismo, dopisnica. To pa definitivno. Kjer lahko, če je gospa toliko da komunicirata prek to, ampak kakor sem razumela, ja. Imela gospa zelo mroke, že ji je težko, a ne? In mislim, da bi tukaj bilo potrebno res komunicirati, da vidimo, kaj je gospa sposobna in kaj lahko ponudimo. Torej, vsekakor se lahko gospa Marija, ki klicala, seveda, brez problema prijavi, se lahko prijavite, torej mi pa potem organiziramo naprej in tudi dejansko uradno odgovorimo gospe, kaj lahko storimo. Spletna stran, zavod aktivna starost in potem zavihek oziroma pod zavihkom prijatelji srca prijavi starejšega. Tako. Ja, gospa Anja, verjetno je teh zgodb res veliko, vsaka ima neko svojo značilnost, vi gotovo veliko poznate. Ja, res je. Imamo tako pozitivnih, kot tudi pač manj pozitivnih, a ne, tistih je res sicer zelo malo. Pozitivnih zgodb je pa ogromno, a ne. Dotično imamo eno tako čist pozitivno na hitro v del s cerknici, a ne, je bila ena gospa, ki je prišla skoraj ne mobilna v dom. Nepokretna. In tako so je potem naši, ki sodelujejo na aktivnem dnem, dobro pripravili do tega, da je gospa dejansko sedaj na rolatorju. Ampak to je tudi motivacijsko bil velik izziv. Izziv, a ne, ni šlo za gospo samo, da je nepokretna, je tudi zgubila motivacijo, ker je pač se rekla, ne gre, a ne, in je bilo to za njo dovolj. In potem je prišel nek prostovoljec, ki jo je malo dvignil, potem so se naši upletli, se pravi naši strokovnjaki, ki delujejo na aktivnem dnevu, a ne. In prostovoljec je tisti, ki bom rekla, da dvigne motivacijo. Pokaže starejšemu, da ni to samo zdaj ležanje v postelji in čakanje. Ampak da more nekaj narediti, da se dvigne in ko je nekomu mar za njega, je tudi njemu samemu mar za sebe. Gotovo, že to, da nekdo pride k njemu in ga obišče, se pogovarja z njim in to verjetno po dogovoru se dogaja redno. Ne? Redno, po večini strmimo k temu, da postane prijatelj srca, da pride vsak teden oziroma vsaj vsak mesec na obisk in ga obišče in se z njim pogovori. No, so pa želje različne, kot sva že rekla, tule na spletu imate, recimo, sem osamljena, potrebujem prijatelja za pogovor, potem želim si vsaj enkrat na mesec piti kavico s prijatelji, želim si, da bi bil Božiček resničen, saj bi se nekdo spomnil name na božični večer. Ta je malo bolj humoren. Ja, ja, gotovo. Potem naslednji s torto, nihče se ne spomni na moj rojstni dan in še tak, kar žalosten včasih odidem lačen v posteljo. Ja. Ta je apeliral dejansko na zunanje, spravi na lokalna skupnost, lačni v domu dejansko niso, v zunanji pa tudi kdaj so, bomo tako rekli, da smo videli tudi različne zgodbe, kjer tudi so. Zavod Aktivna starost, prijatelji srca, gospa Anja Skale, samo še za konec, rekli ste, konec novembra bo nekako uradna otvoritev tega projekta z enim posebnim dogodkom. Odločili smo se, da bomo dali našo javno luč na naše starejše in zato smo organizirali, organiziramo eno modno revijo, kjer bodo zvezde prav naši starejši. Modna revija. Modna revija, tako, kar pomeni, da jih bomo oblekli, naličili, nam pač pripravili, sfrizirali in jih poslali na modno pisto, a ne. Izbrali smo 15 starejših, ki bodo sodelovali
v tej, moram reči, da je bilo tudi precej težko jih izbrati. Ne? Niso bili takoj za, ne? Ne, niso bili takoj za. To je prva stvar, druga stvar je pa tudi, ne, da naši oblikovalci, saj veste številke, nad 46 je tisto težko, ne? In potem je tudi ta izbor bil. Ampak nekako nam je uspelo. Dobili smo 3 vrhunske modne oblikovalke, ne, ki jih bodo oblekle. Potem smo dobili tudi vrhunskega napovedovalca, ki bo vodil modno revijo. 15 starejših, ki bodo po modni reviji hodili. Tudi ena izvajalka bo malo imela glasbenega vložka in na koncu bo tudi druženje, mreženje in tako, da se lahko med sabo pogovorime. Povabili bomo vso lokalno skupnost, se pravi tudi vsi dobrodošli, ki bi želeli priti. Odprt dogodek, ki bo 29.11. na Svetem Jožefu v Celju. Celje, dobro. Tako. Dogodek bomo odprli za javnost, tako da kdorkoli želi, si pa želimo, da bi prišli veliko takšnih, ki bi radi spoznali naš dogodek, ker bo tudi promocija tega dogodka, se pravi bo predstavitev dogodka in bi želeli, da pridejo tisti, ki so zainteresirani postati prijatelj srca, da dejansko vidijo, kaj to pomeni, ker bo ena izmed govork tudi gospa, ki prejema prostovoljsko pomoč in bo povedala, iz svojih lastnih izkušenj, da ne bo to samo PowerPoint in dajmo povedati, kaj je to projekt, ampak dejansko bomo šli na lastne izkušnje, se pravi tako prostovoljcev, tudi ena prostovoljka bo govorila, kakor tudi dejansko starejših, ki to pomoč prejemajo. In teh je zdaj že čez 80 oziroma iščete na drugi strani, predvsem prostovoljce, bo to tako priložnost, da še kakšnega upišete, da bo, kot rečemo, pokrito, ne? Mi bi radi zagotovili, se pravi, nekje je naš cilj, da bomo do 1. januarja lahko rekli, da smo v letošnjem letu zagotovili pomoč vsem starejšim, ki jih imamo prijavljenih. Iskreno želim, da bi se to zgodilo, gospa Anja. Lepša vam hvala. Hvala tudi vam, da ste prišli k nam v studio, povedali o vašem projektu, ki je res dobro zastavljen. Naj tako teče tudi naprej, veliko energije, srčne vam želimo. Najlepša vam hvala, pa lep pozdrav vsem. Vse dobro. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.